Prve pečice so bile na drva, šporheti. No, nekje v 50-ih pa je naš trg že ponudil prve električne štedilnike in pečice. V 80-ih pa so postale pri nas popularne tudi pečice na vroč zrak oziroma ventilatorske pečice. Le te uporabljajo tretji grelec, ki je napeljan okoli ventilatorja, zato takšne pečice pečejo boljše oziroma močneje. A kaj ko ravno ta hudič rad odpove? To se sliši nekako tako. No, to je zvok pokvarjenega oziroma zagozdenega ventilatorja. In danes vam pokažem, kako se ga zamenja oziroma spravi v pravilno delovanje. Marš na delo! Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri pečici prvo vzamemo ven vse, kar se ponavadi vzame ven, kadar jo čistimo. Torej, rešetka. Vodila. To ni noben nič pucal. Umazana pečica je znak dobre in okusne kuhinje. Potem pa so tukaj zadaj 4 vijaki, ki se odvijajo, da pridemo prvo sploh do ventilatorja iz sprednje strani. No, in tukaj imamo zdaj ta ventilator, ki se vrti, ampak na trdo. To niso močni motori, zato se mora to vrteti zelo narahlo. Zdaj gremo pa na zadnjo stran, da odpremo servisne panele. To je seveda vgradna ventilacijska pečica, ena taka malo bolj nobel. Zato je temu primerno tudi od odzunaj, ja, ne najbolj privlačna. To je takšen material, ki je seveda nam skrit očem in je pač treba pečico prej ven vzeti iz samega elementa, da lahko to popravilo naredimo. Tukaj so 1, 2, 3, 4, 5 vijakov. In takole pridemo do te notranjosti. Načeloma je to tako narejeno, da ne rabimo odklapljati žic, da je dovolj prostora, da pridemo do samega ventilatorja. Naj pa opomnim, tudi zato nosim rokavice, ti deli so zelo ostri in se mimogrede lahko orežemo. Zdaj, ko smo že ravno tukaj, ta pečica ima zgoraj še en ventilator, ki ga bomo tudi očistili. Zdaj, če jo imate že narazen, se bistveno podaljša življenjske dobe celotne pečice, ker ta ventilator ohlaja elektroniko in vrata. Črni vijaki so tisti, ki označujejo, da so tisti, ki držijo ogrodje, okostje skupaj. Tako, tole se tako odpre in se tudi lahko takole pusti. Tukaj gor je močnostna elektronika, relej za vklop grelcev in podobno, no, mi smo pa tukaj pri temle zelo svinjskem ventilatorju. Te dve žici si lahko slikamo, da vemo, kako pridejo nazaj. Tako, in lahko ogrodje oziroma ta obroč dobimo dol. Tale dva vijaka.
tako. In ta dva vijaka držita celoten ta hladilni del, kot sem rekel, ki potem ohlaja steklo in tako naprej. In to res velja sčistiti, kadar tudi popravljamo ventilator ali grelec na takšnih pečicah. Tako bo delovala dlje. Ključ 10 je tisti, ki nam matico na samem ventilatorju odvije, da bomo potem ventilator lahko potegnili ven. Tako, ventilator, matica, odvije se sicer v drugo stran, to je pa to. Zdaj gremo pa odmontirati zadnjo stran. Tukaj imamo ozemljitev na ventilator. Ima ta kabel čevelj, da ga je treba takole stisniti, da ga dobimo ven. To je zato, da vibracije ne bi kje poskrbele, da bi se to lahko izklopilo. Potem tukaj si poslikamo, načeloma so vedno na teh motorčkih dve žice, v tem primeru je plava in bela, in ne igra neke vloge, kako se potem tudi zmontirajo nazaj. Ta pečica, kot sem rekel, je neka bolj luksuzna in ima tole, to je v bistvu varnostno tipalo, temperaturno, ki, vkolikor se ventilator pregreje, v bistvu vse skupaj izključi. Potem pa so tu trije vijaki, križni, malo daljši, z navojem za kovino. Če ne gre z mašinco, bo šlo pa na roke. Namreč tukaj gor je zdaj še to tipalo pritrjeno. Degjenko Marija! Teh žic ne rabite demontirati, zaradi tega, ker se potem to v istem stilu pritrdi, zmontira nazaj. Tako, evo, se kar pusti. Pomembna je samo potem lokacija, da je ista, kot je bila pred demontažo. Evo. In ventilator je zunaj. Zdaj, če se vrti bolj na trdo, se ga lahko podmaže. Če je prav odpovedal oziroma je mrtev, se ga zamenja. To je vsa umetnost. Želel bi še nekaj omenjati. Kadar odpove grelec pri ventilatorski pečici, ta grelec, ki je okoli vetrnice napeljan, je tukaj ta postopek demontaže isti, da pridemo do grelcev, to je ta, ki se potem tukaj odvije, vzame ven in se ga zamenja z novim. Kako pa zamenjati grelec, vam pa pokažem v enem izmed naslednjih videov. Pri prosto stoječih štedilnikih naj vas ne skrbi, ker sama demontaža zadnje plošče, hrbtne plošče ni tako drugačna od vgradne pečice. Spet imamo 4 vijake, spet so črni. In tako se odpre prosto stoječi štedilnik. Sistem je popolnoma enak za demontažo ventilatorja kot pri vgradni pečici. Gre seveda za isto znamko. Ta ventilator, v bistvu ta motor ventilatorja že ima v bistvu luft takole v pušah in tudi če ga zdaj na hitro podmažem, ni to, ker je v bistvu osovina je obrabljena. Je pa tako, pri rezervnih delih, tak ventilator se lahko dobi nov, v trgovini z rezervnimi deli. Če imamo kak starejši tip pečice, se lahko zgodi, da rezervni deli več niso dobavljivi. In takrat je super po kakih bolšjakih, po internetu, skratka z malo domišljije in truda poiskati rabljen, a ohranjen rezervni del. Ta je neprimerno bolj ohranjen in lepše deluje od ta starega, zato je v tem primeru starejša pečica z istim ventilatorjem naš
donator. Tega bom zdaj podmazal, preden gre v pečico. To je čist easy. Tale del, kjer je puša, se takole podmaže z oljem, strojnim oljem. Ne mi ga srati s kakim jedilnim. Tako. Še na noter. Res ne preveč, ker to se med peko zagreje in... že lepše laufa. Evo, še na tej strani. Tako. To pa je zdaj to. Odlično. In zdaj lahko ta ventilator zmontiramo v pečico. Tako. To se vrne v ohišje. Tako. Temperaturno varovalo vrnemo. Tako, dajme sprvo vedno šravf čez, potem pa tole takole noter. Tako si ga držimo in zategnemo. Žičke nazaj, tako kot so bile. Plava je bila na notranji strani, bela na zunanji, ne pozabimo na ozemljitev. Tako. In iz te strani je motor ventilatorja zmontiran. No, tega revčka bomo tudi zdaj poštimali, obnovili, osvežili, spihali. To se kot bog more obrnati, ker ni šans, da so šli narediti. Ja, seveda, no, seveda. Tak. Ne more človek narediti ventilatorja, da se ne da menjati. To bi bila katastrofa. V glavnem, to se zavrti, to se pač očisti, kolikor se da. Seveda pazite, ker so res ostri robovi. No, ta ventilatorček bom pa zdaj lepo posesal, s čopičem očistil, podmazal. In to je vsa umetnost. Evo, to sem zdaj očistil, ne zdaj po OCD. Če imate pa doma res tako dobro boljšo polovico, bojo pa itak rekli, pa ne moš to takle narediti, zdaj če že imamo šporhet zunaj, se bo orang spucal. Naj se. Evo, čist malo olja. Pa to je to. Evo, to se vstavi nazaj noter. Patent pa pol. Evo, in se ga zavrti v prvotno pozicijo in zdaj se ga lahko vrne v ohišje. Tako. Takole. Evo se ga sam takole zahakla. Tako, privijajo se vijaki, 2 črna vijaka. Tako, zmontiramo še žice. Aha, damo tole še gor. Tako. Tako. Evo, in to zdaj se more ujeti. Bravo, Siriša,
No, zato si fotografiramo, ampak ni problema. To se vzame dol. Če mora biti ta del, da se ujema s tem, mora biti na tej strani in sem že v štartu ventilator za eno preveč zamaknil. In to je ta čar, ker se to da vse porihtati. Tako. Tako. Se zmontirajo. Evo. No, zdaj pa bomo lahko mi tole zaprli. Evo ga. Torej, črni vijaki so za montažo ogrodja. Odlično. Tukaj še enkrat preverimo, sploh ko gre za električne dele napeljave, če se nam je kakšna žica kje odključila, odhaklala, ampak je zdaj tole ok. In zdaj zmontiramo še zadnjo fronto. Tako, spodaj se zahakla v žleb, tukaj pa se pritrdi. Tako. Naj še opomnim, če takole nagnete pečico, dajte si sprednja vrata bodi si zalimati z selotejpom ali da vam jih nekdo drži, ker na tak način lahko odlično razbijete vrata. Tako. In na koncu še zgoraj na sredini. Tako. Ti vijaki pridejo še na notranjo stran. In to je to. Tako, zdaj moramo samo še zmontirati torej ta del, aktivni del, kjer se peče. Če tega prej ne očiste, če se vam mudi v cirku, nič narobe, važno je, da ven iz pečice grejo dobre, okusne stvari. Gremo montirati. No, tale lepotička še sicer potrebuje nekaj lepotnih popravkov, a to vam pokažem v naslednjih videih. Za popravilo ventilatorja na pečici sem potreboval olje za podmazovanje, kakšno staro zobno ščetko ali čopič, križni izvijač, tudi križni na šravfarci, ravni izvijač The Lucky One, ključ 10, sesalc in pa seveda doniran nov motor ventilatorja. Ventilator na pečici, če se da popraviti. Ja, itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.